Evo, tlele smo na Dubravah, v Zgornji Resnici, sosed, 21-letni se je odločil, da bo šel v penzijo in je začel saditi drevesa. Pohvalno. Raj se širi samooskrbnih rodovnih posesti, je skozi več v Sloveniji. To je zdaj druga posest, ki stremi k samooskrbi na teh Dubravah, ki so dolge, bi rekel, en kilometer pa pol. No, tamle dolje pa naša posest. Zlata jama. In tlele je prvi sosed. In bodo sadili. Čudovit. Moram priznati, da bo kmalo raje v Sloveniji. 2025. Evo. Se vidimo. Oskar je tudi navdušen.